Pozdravljeni, sem Tomaš Šinko. Danes bi vam rad dal kakšen koristen nasvet v zvezi z nakupom električne kitare. Predvsem bi rad poudaril, da preden se odločite za nakup električne kitare, upoštevite tri najbolj ključne želje, kaj bi sploh radi od električne kitare. Prvo je, koliko denarja ste pripravljeni za to dati, se pravi 100 evrov, 300 evrov, 500 evrov, 1000 evrov ali koliko. Drugi cenovni razred je, se pravi, drugi nasvet je, vedeti morate, za kakšno glasbo boste uporabljali inštrument. To pomeni, ali bo to rock muzika, metal muzika, to pomeni široki magneti, humbucker, dvojni magneti za efekte, za distortion, ali bo to blues muzika, ali bo to jazz muzika, ali bo, se pravi, clean zvok, ala Stratocaster, Telecaster, se pravi, predvsem je to važen, kateri magneti bojo na kitari. In pa tretja stvar, najbolj pomembna stvar je, ali bo kitara z tremolom, to pomeni, kot je tale Stratocaster, se pravi, da ima na kitari možnost privijačenja ročice, s katero lahko potem vibriramo ton, se pravi, da ga zavijamo na gor, dol, temu se reče tremolo, ali pa bo Gibson style, to pomeni, da bo fixen bridge, se pravi, da tremola ne bo, in bomo uporabljali, strune se zataknejo normalno, stabilno na trup, tremola ni, ampak s tem vam je kitara mnogo bolj stabilna, ker vedeti morate ena stvar, dober tremolo, se pravi, ali je to tremolo, ali je to Floyd Rose, to je tole, dober Floyd Rose, samo Floyd Rose stane med 200 in 300 evrov. Se pravi, če vi kupite kitaro z ugrajenim Floyd Rosem za 300 evrov, morate vedeti, da vsa ta oprema je zelo, zelo cenena gor. Ne? In kasneje imate lahko blazne težave, v roku pol leta, leto, da se vam kitara nenormalno razglašuje. Ne veste vzroka, vzrok je zaradi tega, ker so vsi ti elementi na kitari so mnogo, mnogo cenena izvedba gor. Zato vam priporočam pri nižjem cenovnem razredu, da ne kupujte kitaro z nekim Floyd Rosom, ampak kupite, koliko sem vam prej omenil, naj bo fixed bridge, se pravi, da se kitara ne bo razglašvala. To je najbolj pomembna stvar. Ko veste, približno se morate odločiti, katera oblika vam je všeč. Se pravi, tremolo smo rešili, s tem smo že rešili 50% kitar gre stran. Se pravi, iščete kitare z fixed bridgeom, primer kot je to. Druga stvar je oblika, recimo rečemo Les Paul oblika, Flying V oblika, Explorer oblika, pač to je vaša stvar. Ko obliko izberete, smo spet dali 20% stran kitar, potem pa sam še izberemo konfiguracijo magnetov. Ali bomo uporabili dvojne humbucker magnete, kot ima Les Paul, ali bomo uporabili enojne magnete, single coil magnete, kot ima Stratocaster ali Telecaster, ali pa bomo uporabili konfiguracijo oboje, se pravi, obstajajo kitare, ki imajo in single coil in humbucker magnete gor, se pravi, neka univerzalna zgodba, ki lahko uporabite za več zvrsti glasbe. Se pravi, oblika kitare, oprema kitare, magnete in potem smo že samo na 20% tržnih zmogljivosti, se pravi, smo naredili krasno selekcijo in potem se boste mnogo lažje odločili, katero kitaro boste zbrali. No, ko to izberete, potem greste še naprej. Naslednji faktor je, kakšna oprema je na kitari, se pravi, konkretno, tale Stratocaster ima locking tuner se gor, to pomeni, to so navijalci, ki omogočajo, da se struna zaklene gor, to se ponovno uporablja pri tremolih, se pravi, da je manj navite strune na sprednjem delu, to pomeni, da se bo kitara manj razglaševala pri uporabi tremola. Se pravi, lahko gledate opremo, kakšno ima kitara gor. Lahko gledate vintage izgled. Recimo, to je en krasen primer, tudi ime ima vintage kitara, da ima, da je postarana, da ima vintage izgled, kakor so stari Gibsoni. Se pravi, je nesvetleča pač, ta je mat izvedba, postarana, se pravi, je umetno postarana, to ni stara kitara, ampak je pač umetno narejena. Se pravi, ko vse te stvari združite skup, na koncu vidite, da vam ostane samo še 10% kitar, na katere se lahko začnete sprobavati zvok različnih magnetov. Vedeti morate pa tudi eno stvar, vsak magnet se kasneje da zamenjati. Če vam kitara paše, se pravi, če imate nek Les Paul obliko, ki vam vrat odgovarja, trup odgovarja, kasneje se tudi lahko privoščite kakšen magnet, ki ga čez kakšno leto, dve, zamenjate in dobite spet sebi maksimalen ton. Če je kakršno koli vprašanje v zvezi z nakupom kitare, lahko se obrnete na meni, lahko me vprašate,
lahko mi pošljete kakšno fotografijo, z veseljem vam bom pomagal. V bistvu želim vam veliko sreče ob nakupu, na koncu pa seveda ob igranju na vašo električno kitaro.